Jaz se v bistvu ukvarjam s temi tematikami, ker sem predhodno izobražen kot germanist in v podiplomskem študiju, kot bi rekel, lahko kulturolog. Raziskoval sem nemško-slovenske odnose še tudi pred prvo svetovno vojno. In ta citat gospoda Toše je povsem na mestu, kajti ko se človek poglobi v to tematiko, ko spozna, da so tudi denimo konkretno za Auschwitz zavezniki vedeli, kaj se tam dogaja, ko bi denimo eno preprosto bombardiranje železnic bilo zadosti, da se morilska mašinerija, če ne prepreči, vse ustavi in tega niso storili, nam človeštvo kot celoti nalaga eno zelo veliko odgovornost, eno, rečemo temu, pseudo krivdo. In če danes lahko povsem objektivno vemo, kaj se je dogajalo takrat in lahko tudi definiramo, zakaj se je dogajalo takrat, je vsekakor naša odgovornost, da na vsak način preprečimo, da bi to se še kdajkoli zgodilo.